Tako, moje šivanje je končano, izgleda super. Tukaj na koncu, kjer ste začeli in končali, na desni strani, če te repki štrlijo, se ne sekirajte, to bomo potem na koncu, ko bomo delali obrobo, vpletli zraven. Zdaj pa nadaljujemo z naslednjo vrsto. In sicer, ker obodemo, novo barvo seveda zberemo, obodemo v prvo zanko kvačko. Lahko jo zavozlamo za to nitko iz druge barve, ki je bila prej, na koncu 50. vrste. Potem pa naredimo eno verižno zanko in delamo goste petlje v vsako zanko po eno. Tukaj, kjer je verižno, se bomo malo bolj pomatrali, ampak bo šlo tako. In to nadaljujemo. Delamo torej tako, da naredimo celo vrsto gostih petelj, na koncu vrste se obrnemo, eno verižno in še nazaj goste petlje. Torej sledita dve vrsti gostih petelj.